Vodstvo območnega združenja Rdečega križa Postojna Pivka je v letošnjem letu prevzel podžupan občine Postojna Andrej Brginc. Kot je poudaril, bodo v območnem združenju poleg ustaljenih programov največ pozornosti namenili povezovalni vlogi združenja ter iskanju novih prostovoljcev. Mislim, da ta odločitev ni bila, bom rekel, težka, ampak z Eriko so bila že, bom rekel, se poznava že vrsto let. Poznam njeno delo tukaj na Rdečem križu in se mi zdi, da mi je ta vloga nekako tudi meni pisana na kožo. Praktično celo življenje sem nekako med ljudmi povezan in dejstvo, da sem trenutno na občini zaposlen kot podžupan, pa vidim v tem primeru mogoče samo prednost, torej komunikacija med Pivkom, med Postojno in ena zadnja med ostalimi, tudi zvezo recimo Rdečega križa kot tako. Tako da iz tega vidika vidim neko dobro prihodnost, dobre programe, ki so že začrteni za leto 2019, predvsem pa povezovanje ljudi in iskanje novih prostovoljcev, da bo to delo res tako, kot mora biti, da bo Rdeči križ s tem samo pridobil in da bodo ljudje zadovoljni in dejansko se naslonili na nas takrat, ko bo najbolj potrebno. Na območnem združenju Rdečega križa Postojna Pivka izvajajo standardne programe, kot so krvodajalske akcije. Vsako leto planiramo 3, januarja, maja in septembra, tako da 2 so že za nami, ostaja samo še septembrska krvodajalska akcija. Kar se tiče prve pomoči, je pred nami en tak velik organizacijski zalogaj. Gostimo namreč regijsko preverjanje usposobljenosti ekip prve pomoči. Tokrat bo to v občini Pivka. To bo v soboto, 8.6., tako da smo globoko v pripravah. Potem pa so seveda vsi ti klasični programi, ki tečejo skozi celo leto, od humanitarno-socialne pomoči socialno ogroženim občanom, otrokom. Organiziramo letovanja za naše najmlajše. Letos se bomo posvetili predvsem organizaciji letovanja za starostnike. Tukaj bomo predvsem z lastnimi sredstvi skušali peljati čim več starostnikov na morje. Statistike kažejo, da se število starejših povečuje. Tisti z nizkimi pokojninami se soočajo z osamljenostjo. Zato bodo ob ustaljeni pomoči mladim več časa in sredstev namenili prav tem občanom v obeh občinah. Trenutno poteka tudi akcija zbiranja novih šolskih potrebščin na vseh osnovnih šolah. Obrnili smo se tudi na donatorje, to nekako potem damo nazaj tistim, ki to potrebujejo ob koncu šolskega leta, tako da starši približno vejo, kaj še morajo za novo šolsko leto nakupiti in kaj od tega imajo že. Organiziramo tu in tam tudi kakšne postaje Rdečega križa, to so te postaje, na katerih merimo holesterol, sladkor v krvi, pritisk, prav eno tako načrtujemo ta petek za zaposlene v Unikatoj, ki je že po tradiciji naš vsakoletni donator, tako da smo se odločili, da bomo za vse zaposlene prekontrolirali, v kakšni kondiciji zdravstveni so. Ja, na Rdečem križu Postojni imamo en program, ki ni klasično Rdeče križevski, ni značilen za vsa območna združenja. Mi smo pred leti se začeli ukvarjati s socialno ogroženimi otroci. Za njih smo organizirali delavnice, ki so potekale vsak teden, včasih tudi dvakrat na teden. Sedaj zaradi takih potreb je to preraslo predvsem v brezplačne učne pomoči. Tako sodelujemo s prostovoljci, srednješolci, ki potem pomagajo mlajšim otrokom, tistim v osnovnim šolam in jim nudimo brezplačno učno pomoč. Seveda pa še vedno tu in tam organiziramo tudi delavnice. Pred kratkim smo imeli eno kuharsko delavnico, ki je bila zelo zanimiva in dobro obiskana in še kakšna taka bo do konca leta. Veliko dela, zaenkrat vse teče po planu in upam, da bomo na koncu poročali o konkretnih številkah in izvedenih akcijah in programih.
8. junija pripravljajo v Pivki regijsko preverjanje usposobljenosti ekip prve pomoči, ki se ga bo po napovedih udeležilo 13 ekip. Kar lepa številka in je potem seveda potrebno toliko več prostovoljcev, ki bodo bili in skušali dokaj realno ponazoriti te poškodovance na posameznih delovnih mestih. Potem je seveda potrebno zagotoviti tudi dovolj veliko število ocenjevalcev, ker se ocenjuje vsakega člana v ekipi in vodjo ekipe, tako da je še kar nekaj dela. Ker gre za atraktiven prikaz reševanja, prireditev pritegne tudi večje število obiskovalcev, kar je poleg preverjanja usposobljenosti tudi namen dogodka. Ja, vedno se skuša vsa delovišča pripraviti čim bolj realno. Seveda se v zadnje leta trudimo ta delovna mesta umestiti v središče občin, tako da si ljudje lahko te situacije ogledajo. Pa tudi zato, da promoviramo znanje prve pomoči in da vsak med nami pravzaprav ugotovi, kako zelo pomembno je znanje prve pomoči, da se lahko nam ali našim bližnjim lahko kaj zgodi in je zelo pomembno, da poznamo vsaj pravilne temeljne postopke oživljanja, uporabo AED-a, ker danes je ta mreža že skoraj popolna, na vsakem koncu visi kakšen defibrilator in zelo prav je, da ga znamo potem tudi uporabljati, da ljudje vejo, da to ni nek bavbav, da je pravzaprav uporaba zelo enostavna, da se upamo. Kakšen je odziv občank in občanov? Je veliko zainteresiranih za izobraževanje? Jaz bi rekla, da je interes kar velik. Seveda ne moramo samo čakati, da bodo sami samo iniciativno potrkali na vrata in jim prosili za to, ampak se seveda mi potrudimo priditi med ljudi. Je pa to tudi obvezna vsebina za vse tiste, ki želijo narediti vozniški izpit, morajo opraviti teh 10 ur tečaja in izpit, ki tudi vključuje vse to, tako da načeloma se je vsak ali pa se vsak izmed nas, ki vozi avto, je s tem že srečal, je pa tudi res, da vseh letih to pozabimo in da bi bilo najbolj prav to obnavljati. Recimo prvi posredovalci morajo to enkrat na leto obnoviti, tudi za vse nas bi bilo najbrž prav, da se s tem srečamo vsaj vsakih 5 let enkrat.